Živjo, moje ime je Tjaša Železnik, sem igralka in prebrala vam bom pravljico z naslovom Robček. Napisala jo je Anja Štefan in se nahaja v zbirki pravljic Melje Mlinček. Robček. Po poti je tekla deklica, pa ji iz žepa padel robček. Deklica je tekla naprej, robček pa ne. Tako ga je na dolgi poljski poti našla miška. Joj, je poskočila. Joj, je vzkliknila še enkrat. Kako čudovito pregrinjalce, prekrasna nova rjuha. O, kako gosposka, sreča, srečica, saj pravim, povsod se me držiš. Tako se je veselila mala miška. Seveda, ko pa še nikoli ni imela niti najslabše rjuhe. Prijela je robček in ga odvlekla na odprto polje. Kar zdaj bom šla spat, je čebljala. Samo da pridem do doma, pa se uležem in pokrijem. Prav do smrčka se pokrijem. To bodo lepe sanje. A med potjo je miško in robček opazila vrana. Miška je ni zanimala, robček pa zelo. Pozdravljena, ljuba sosedica, jo je ogovorila. Reci, kaj vlečeš? Tole prelepo novo rjuho sem našla, je veselo odgovorila miška. Kar našla, veš, sredi poti, vsaj ni težka. Le to je nerodno, da se malo zatika. Ob bilke se zatika, veš, ob stebelca, pa se bojim, da je ne bi po nesreči strgala. No, je zategnila vrana. Tu ti pa res lahko pomagam. Poglej, jaz letim više od vseh trav. Do doma ti jo odnesem, potem se ne bo zataknila niti v eno bilko več. Kaj vem, je oklevala miška. Na prag ti jo položim, saj vem, ki je tvoja luknjica, je nadaljevala vrana. Tudi sama boš veliko prej doma, če boš tekla praznih rok. No prav, je rekla miška. Zakaj bi odklanjala pomoč, če se mi sama ponuja? Kar na prag mi jo položi, pa pritečem se teboj in počakaj, da se ti zahvalim. Zrnje imam, mlado pšenico. Vrana je s kljunom zgrabila robček in vzletela. A ni letela naprej čez polje. Naravnost proti gozdu je zavila. Poslušaj, je za njo klicala miška. Ne v tisto stran, moja luknjica ni tam, vrni se, slišiš, vrni se! A vrana je letela in letela, dokler ni miški izginila izpred oči. Poiskala je visoko staro bukev, sedla na eno od vej in radovedno ogledovala svoj plen. Robček ji je bil nadvse všeč. Za ruto ga bom imela, si je rekla in si ga položila na glavo. Pa je bila tako nerodna, da si ga ni mogla privezati. Zdaj je zdrsnil na oči, zdaj na rep, zdaj je izpod vratu šel en konec, zdaj drugi. Je rekla nazadnje. Kar do veverice bom stopila, spretna je, hitrih tačk, gotovo ji bo šlo bolje kot meni. In je potrkala na vrata veveričje dupline. Ja? Se je oglasila veverica in radovedno odprla. Pozdravljena, je prijazno pokimala vrana. Poglej, samo tole majhno prošnjo imam. Novo ruto sem dobila, od sestrične, pa si je ne morem privezati. Saj mi boš pomagala, kaj ne? Kako bi veverička lahko rekla ne? Toliko prijaznih besed. Predvsem pa tako lepa ruta. Stopila je k vrani, prijela za robček, a še preden se je vrana dodobra zavedla, ni bilo niti njene rute, niti veveričke, nikjer več. Duplinica zaprta, vratca zaklenjena. Čakala je vrana, čakala, glasno krakala, kra. A vratca se niso več odprla. Šele ko je okoli dupline vse potihnilo, je veverica spet pokukala iz nje. Lep dan, res lep, je pomežiknila v zlato sonce.
Potem je na beli dan prinesla robček, pogladila ga je in zamrmrala. Kako lep košček blaga. Vsem mojim malim bom sešila culice, pa bodo še raje hodili po lešnike. Vzela je škarje in šivanko, že je hotela zarezati, ko je naenkrat zašumelo. In veter je izpod tačk odnesel njen novi zaklad. Visoko v zrak ga je dvignil in ga nesel čez gozd in čez travnik, prav tja do mišje luknje. V njej je spala miška, tista miška, ki je našla robček, pa so ji ga ukradli, še preden ga je prinesla do doma. Revica se je stisnila v kot in od žalosti zaspala. Neslišno je veter odprl vratca, neslišno smuknil v luknjico in miško čez in čez pokril. Potem je odšel. Kaj je še pustil za sabo? Lepe sanje.